dobrodošli v destinaciji Jeruzalem Slovenija, ki vam ponuja zelena doživetja med goricami, ravnicami in vodicami. Razpršeni hotel Jeruzalem Slovenija vas vabi, da doživite sproščeno zeleno oazo v najbolj trajnostni državi na svetu, Sloveniji. Začnite svojo avanturo tako, da se odpravite k nam z vlakom, avtobusom, kolesom ali pa kar peš po Jakobovi poti ali evropski pešpoti. Destinacija Jeruzalem Slovenija je znana po vrhunski kulinariki in odličnih vinih. Ponosni smo na več stoletno tradicijo domače obrti, ki jo negujemo. Pri nas si lahko brez skrbi natočite vodo iz pipe, hodite bosi po zelenici in si privoščite kozarec iz vrstnega vina. V naših nastanitvah mislimo tudi na prihodnje generacije. Število ponudnikov s trajnostnimi in ekološkimi certifikati se iz leta v leto povečuje. Skupaj z ostalimi zelenimi dogodki in prireditvami praznujemo tudi naš največji dogodek – Martinovanje, ki se odvija v mesecu novembru. Takrat spreminjamo mošt v vino in slavimo pridelavo vrhunskih vin. Ponosni smo tudi na naše naravne bisere, kot so naravni rezervat Ormoške lagune in krajinski park Središče ob Dravi. S skrbnim varovanjem teh območij ohranimo biološko raznovrstnost. Obiščite naše nastanitve v razpršenem hotelu Jeruzalem Slovenija. Se sprostite, okusite izvrstno kulinariko, uživajte v vrhunskih vinih in doživite pristen stik z naravo. Vabljeni!